Senatore Scholtes. Su Presenik, hvala za besedo. Onorevole Scholtes. Hvala za besedo. Torej, gospod prvi minister, govorite o sožitju v Evropi, o solidarni Evropi, o Evropi brez delitev, ob tem pa vaš notranji minister in tudi naš predsednik parlamenta dajte izjave, ki obujajo bojazen, ki obujajo spomin na sovraštvo in grozote. Govorimo o dogodkih pred nekaj dnemi v Bazovici, kot da bi bile vse žrtve za manj. Na ta način tudi gospod predsednik parlamenta rušite sožitje, teptate vrednote Evropske unije in zanikate pravzaprav zgodovino. To pomeni tudi žalitev za vse žrtve, ki so bile potrebne, da lahko ljudje ob slovensko-italijanski meji danes živijo v miru. Tako ravnanje in te besede je treba ostro obsoditi in tudi po tem, kar dobivamo iz domovine, mislim, da je moja dolžnost, da vas tudi pozovem k odstopu. Hvala. Allora, questo era l'ultimo intervento. Diamo, purtroppo, sono dibattiti da seguire dopo, domani non possiamo votare. Onorevole Schlein, non posso accontentare tutti, ci sono più di 50 parlamentari, ho allungato i tempi.